Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke in dragi gledalci televizije Veseljak, lepo pozdravljene pa tudi poslušalke in poslušalci radija Veseljak. Ponovno smo skupaj v oddaji Klepetamo z muzikanti, kjer bo tudi danes še kako veselo. Ja, šli bomo po strmini. No ja, ne bomo vzeli pot pod noge, temveč se bomo pogovarjali z vodjem skupine Strmina, Stanetom Lebnom, ki je v tem trenutku v naši družbi. Stane, lepo pozdravljen. Lep pozdrav, dober dan. Stane, si se morda že ustrašil, da bova res vzela pot pod noge, pa obula kakšne gojzarje in odšla v kakšno strmino. Z veseljem povabim te, da greva naše konce, kjer so prelepi zeleni travniki. No in ko sva že pri tvojih koncih, prihajajo seveda Škofje Loke, tam je res tako, lepo. In tako. Kam bi ti mene peljal, če bi šla v okoliške hribe? Veliko lepih okolic oziroma hribov je v tistem koncu. Mogoče bi šla za prvič, da ne bi bilo preostro pa prehudo, mogoče na Blegoš. Na Blegoš? Ja. Koliko pa je visok? Točne metre ne vem, ampak lepa gostilnica je gor. O, potem pa tudi, če je 3000 metrov. Tako. Stane, prihajajo seveda iz Škofje Loke. Tako. Mislim, da komplet skupina prihajajo tam, samo pevka z Primorske, če se ne motim. Joži je najdaljša, se pravi Idrija, ostali smo pa okolice Škofje Loke. Všeč mi je pa to, ker smo ekipa, kjer se zasebno in glasbeno dobro zastopimo in ne vam povem, vas lepo pozdravljajo celo ekipo TV Veseljaka. O, hvala lepa, vračamo pozdrave nazaj. Upam, da se bomo kdaj tudi kje takole srečali, na kakšnem odru. Si želim. Na vse zadnje Slovenija je mehna in tudi preko slej se glasbeniki srečamo tudi kje na kakšni prireditvi. Meni večkrat na misel pride recimo tako sodelovanje z glasbeniki, kjer se res srečamo, malo prej povadimo, potem stopimo na oder in je posebno doživetje, kar se tega tiče. Res je. Ja. In ko si rekel, malo prej povadimo, da smo malo bolj suvereni potem. Da. No, moramo priti na oder tako, kot se zagre, da ljudje začutijo našo energijo in potem je se najlepšem redu. Skupina Strmina obstaja od leta? Strmina je, lahko rečem, 32. 33. leto skupaj s petletnim umestnim premorom. Ja. Malo, jaz sem prišel zdaj v ta zadnji končnici, če lahko temu rečemo, na njihovo povabilo. Vem pa, da so imeli naporne vikende, oni so preigrali še pa še. Trije člani so še čisto prvi, Pavle, Janez, Beno in ti držijo Strmino po konci. Ravno to sem hotela vprašati. Torej, trije prvotni člani, vidva s pevko pa potem na novo. Ne, pevka je že 20 let. A, tudi ja. Pevka je ista. Prej je bila na pevka Mojca, no, potem je prišla Joži. No, vem, takoj na začetku so bile še ostale pevke, ampak najdaljše sta bile pa Joži oziroma takrat še Mojca. In ti si se pridružil skupini kdaj? Fantje so imeli malo pauze, no, potem pa so me povabili 4 leta se mi zdi, da smo zaležili skupaj in se imamo prekrasno. Všeč mi je to, ker smo v zasebnem se družimo, imamo piknike, gremo kdaj na kosila, svoje najdražje skupaj peljemo in se veselimo. In se mi zdi, da smo res ekipa, kjer se imamo fajn in je res enkratno hobi, če tako rečemo. Verjetno si ti že prej se glasbeno udejstoval in so te potem kaj s Strmina našli tebe ali ti njih? Ja, mi smo bili 4 fantje, 21 let z imenom Kiki Band. Kiki Band? Ja. Ma to kaj res je slučajno z bomboni Kiki? Ja, jaz sem bil tisti, ki sem jih najraje teh bombončkov pojedal, ampak potem smo pa po 21 letih tudi zaradi družinskih obveznosti smo rekli, bomo prekinili, no. 3 mesece sem bil prost. Potem so pa fantje me že iz Strmine klicali, so rekli, oni so za stvar, jaz pa tudi ne moram biti doma in smo začeli. Odlično. Dobro, Stane, od bombonov greva midva na Sončni otok, kjer bi bilo tudi lušno, da bi človek, če bi že pristal na kakšnem samotnem otoku, imel tudi kakšne bombone, a ne? O, sigurno. Dobro, Strmina in Sončni otok. Srečala se le en sam pogled, mira stopil je okoli srca, vece mi govori, to je čas za naju dva. V
sta pomembna cilja dva. Biti ljubljen in ljubiti kot milava želvidena. Viva, kaj je prava stvar. Naj je zakla, tiho skrito hrepenenje, ko nikdo ima tera. Vse življenje saj morda sreča čaka, aha, ne vresniči se vsaka, aha. Sončni otok si, kjer sem jaz doma, majhne nižnosti, skupaj sanjava. Najine poti, polne so želja, ki jih oba želiva, aha. Zavidno skupaj deliva, aha. Skupaj sanjava, najde poti, polne so želja, ki oba želiva, aha, zavidno skupaj deliva, aha. Pogled. Skupaj sanjava, najde poti, polne so želja, ti oba želiva, aha, zavidno skupaj deliva, aha. Pogled. Takole lepo nam je bilo na Sončnem otoku s skupino Stermina in kar ne bi odšli z njega. Povej, Stane, rad greš na kakšen otok? Jaz imam v letih, vsaj zadnjih letih, nekako sem se odločil dvakrat letno, če se le da, grem na kakšno potovanje, izbiram si razne otoke, recimo zelo všeč mi je bil Bali, presenetila me je trenutno sicer malo bližje, ampak izredno lepo Turčija. Tako da Dubaj, Abu Dhabi. Tudi v Dubaju si bil. Všeč mi so te arhitekture in rad grem pogledati take stvari. Torej, lahko rečeva, da si kar malo popotnika. April oziroma oktober ali začetek let, konc leta, kjer ni tiste glasbene sezone, radi se odpravimo kam na dopust in izkoristimo takele prijetne stvari. No, in če se vrneva skupini Stermina, prebrala sem, da igrate vse. Od roka, zabavne, pop, torej narodno zabavno, skratka ste nekako multi. Prvotno se najbolj držimo pop glasbe. Zaenkrat ta pop scena nekako sicer ni tako aktivna, kot je bila včasih, ampak se mi zdi, da s pomočjo glasbenikov, ko smo recimo ti Viktorija, da bomo spet ponesli to glasbo, malce na spredje, drugače pa
Bino, bobnar in basist Jure sta strastna rokerja, sta bila polna vtisov izdela, ki sta v Avstriji na ACDC. Pevka naša je tudi majhna barokarca, ampak za kakšne te slovenske popevke ima pa izreden prijeten glas in uživamo, ko no poslušamo. Se ti zdi, da je danes potrebno za ansambl, da je nekako res široko, da ima širok izbor glasbe, da zadovolji poslušalce oziroma obiskovalce, ki pridejo? Ja, od narodno zabavne, do rock, se mi zdi, da v eni noči, recimo 6-7 ur, se mora ansambl za poslušalce kar dobro potruditi. Če ima pa še velik spekter, se mi pa zdi, da vsak poslušalec v tistem času bo nekaj zase dobil. Pa, če je glasba, ekipa ta prava, ni nič narobe, če vsi uživamo v tistem, a ne? Res je. In ko smo že pri izboru glasbe, ne, se vam je kdaj naredila mogoče kaka zdaj smešna situacija, mogoče takrat niti ne. Vem sama, ko sem takole med glasbeniki, smo se kdaj pogovarjali, pa so včasih prišli narodnjaki, naprimer narodno-zabavni ansambl, tam, kjer so igrali sami rokerji, ker se jih pač menedžeri tako neumno v bistvu dali nastopati tja, ne, in potem so se dogajale razne štorije. Se je tudi Strmini kdaj zgodila kakšna takšna? Mi smo drugače nadeli, mi smo sami sebi to zakuhali. A, to je pa še slabše. Ampak smo rekli, probajmo pa pa kar kol bo, bo. V domačem kraju se dogaja en gasilski večer, kjer je večinoma narodno zabavnih ansamblov. Vmes prekinemo pa iz teh narodnih zabavno, pa naredimo zabavno. In vsako leto, kjer mi iz Strmina kot domač ansambl nekako nastopamo, hočemo pripraviti eno presenečenje. In letos smo sodelovali z enim prijateljem mojim, ki dela v operi, poje v operi, prav službeno, in smo naredili 5-6 teh opernih arij v zabavni, moderni različici. In ljudje, ki smo mi stopili in ki sta začela pevka, naš pevc pet, Time Say Goodbye, čista opera, in cajta so nas gledali, a so se ti zmotili, ker so pa slišali tist glas od opere, od našega Toneta, od Joži. Potem so pa enostavno ostali in ploskali. No in tist pol ure je bilo že premal in zdaj vemo, da moramo nadaljevati in podaljšati v eno uro. No, to je potem bilo zelo dobra, prijetna izkušnja. Ste malo preizkusili teren in naleteli seveda na odlične odzive, ne? Probali, ste pa tvegali, ne? Tvegali smo pa na domačem terenu, ker je, jaz vem, ker so naši najbližji tam, smo imeli še posebno tremo, no, ampak vse se je dobro šlo in potem so bile pohvale in zdaj delamo še naprej v takem stilu. Stane, kakej mesec nosi? So ti kdaj rekli, da hodiš v spanju? Ne, ampak poznam pa enega, ki pa je moja draga, ki ponače včasih sanjam, a kar zbudi s tem sanjam. Ja. Upam, da ne bo zamerila, ker sem to ne povedal. Ne bo, sigurno. Zaradi tega te to sprašujem, kaj ti naslednja skladba je Mesečina. Ja. To bi pa bolj kitarista mogli vprašati, ki ti je to napisal Pavle. No, potem naj ostane kar pri temu, da ko je velik mesec na nebu, mar si katerega mesec nosi. Sigurno. Dobro. Torej, Mesečina, poslušajmo in poglejmo in skupina Strmina. Dai mesečino ljubila, površek
Smo že nazaj v studiu, z mano še vedno klepeta Stane, vodja skupine Strmine in mesečina naj jo še ni odnesla. Nisva bila mesečna, pa nisva odkorakala iz studija. Za vse gledalci lahko povem, da v tem času, ker je bila tale pesem posneta oziroma, ker smo jo zavrtili, sem se jaz močno Viktorija držal, da nisem odpravil. No, tako, saj jaz sem ta prava, ne, ženska, tako se reče, tako da, če se mene držiš, poglej, te ne bo mogel odnesti noben mesec, nobena poplava, nič. Bil sem v dobrih rokah. Ja, takole. Stane, ko sva že pri šalah, pri humorju, se rad smejiš. Zelo. Se mi zdi, da v tem času, ker ni nekak sprostitve zaradi teh služb, je ta glasba, sploh, ko smo na odru, ali pa pod odrom, kjer so sami takrat odlični muzikanti, ljudje dobre volje, da se ravno takrat ne smejimo. Takole, kdo pa skrbi pri vas? Vem, da je danes potrebno tudi ne samo, da ansambl dobro igra, da pač kaj pove, pač tudi, da pa skrbi za kakšen humor. Kdo je pri vas za te stvari zadolžen? Kar vsi ali morda ti? A verjameš, da sem jaz res? Ja, verjamem, zato, ker te vidim, da si pravi veseljak. Ja, ne, danes sem bolj resen, ker sem v taki resni vdaji. Drugače pa na ohcetih, pa obvezno na porokah, je treba program odpeljati od začetka do konca, od pozdrava ženi na neveste na začetku, potem pa celo noč probati cele vse svate zabavati. Najboljše pa na konc zjutraj. O, se včasih spomnim. Gostilna, zjutraj v nedelo, ljudje hmaši, na cesti polno ljudi, mi pa na sredo ceste pa smo špilali pa se zabavali. No, to je pa tudi nekaj posebnega. Potem ženi pa nevesta hitro prišla plesati, promes je stal z obeh strani, mi smo pa lepo plesali in špilali, ma to je bilo enkratno. Veliko krat se takšna stvar zgodila? Ja, veliko krat. Pa se mi zdi, ker se ljudje sprostijo, pa to avtomatsko ni treba imeti nič programa. Jaz tudi včasih rečem, ko bomo pa program speljali, bo vse v redu, a bomo to naredili, no na koncu izkaže čisto drugače. Vse po občutku. Se ti zdi, da je najbolje takrat, kada človek ne preveč komplicira, ne preveč načrtuje, ampak se zgodijo stvari spontano? Najboljše je takrat. Spontano, spontano, spontano. Se pravim, jaz grem včasih na špil, se pogovarjamo, dajmo to pa to narediti, no iz tistega ni neče. Vse, kar je bilo prišlo tam na odru, kar se je zgodil, kar se je od spodaj pod odrom zgodil, kar so sproti in to je bilo najlepše. No, in ko sva že pri smehu in res je, da danes nam nekako manjka smeh, preveč resni smo, premalo krat se nasmejimo, čeprav je zelo zdravo, ne. Pravijo, a veš, si videl to, da smeh, tudi če kotičke ustnic obrneš navzgor, možgani dobijo signal, kot da se nasmejiš. Ja, sigurno. Pravijo, zame pravijo, da imam nekakšen tak smeh, da človeka potegne. Sicer jaz ne vem, če tako pravijo ljudi, ne bo tako, ne vstane. Upam, da se bo to čim večkrat dogajalo. Ampak se pravim, da bi zdaj le mogel na pamet povedati en vic ali pa da bi mogel nekaj narediti smešnega, to ne pride kar tako, tako pride spontano. No, ampak sigurno pa pri vseh teh šalah boš delil eno z nami in vse nas nasmejal. Se pravi, da vam najbolje, če vam povem kakšen vic, ne? Ja, seveda, po domače rečeno. Kaj pa, če se trenutno zdaj takoj naspomnim? Bova pa potem kasneje. Bova kasneje, ja, super. Ampak se ne boš izmuznil. Obljubim. Da mi slišimo tole, ne, kako ti ljudi torej. In ja, seveda, omenila sva ohceti, veliko igrate prav na porokah, na zasebnih zabavah. Kaj pa takole na veselicah se vas da kaj videti? Veselice, razne prireditve, seveda se poskušamo, ampak trenutno tele vikende deževni nam majčkeno kvarijo. Kvarijo, vsem nam. Škoda, ja. Ker že dva vikenda bi imeli, pa mi je žal odpadl zaradi vremena, upamo, da bo v soboto ratalo. Se pa udejstujemo na raznih koncertih, dobrodelnih zabavah, preditvah. Mi imamo tam blizu Brdo pri Kranju, kjer se dogajajo take zanimivosti in tam smo večkrat povabljeni. Stane, si zan, da narediva zopet malo premora z glasbo. Prosim. Kaj ti glasba je tista, ki jo imamo vsi radi? Radio poslušamo. Se tudi tebi zdi, da je glasba univerzalni jezik, ki vse združuje? Sigurno je, sigurno je. Jaz kamarkoli se recimo se v avto sedem, se zdi, da brez glasbe ne gre. Res je, se strinjam. V Najo sem verjela, tukaj so skupina Strmina.
Smo že nazaj, poslušali in pogledali smo skladbo V naju sem verjela. Stane, tudi V naju verjamem danes, da bova dobro klepetala še naprej. Je zelo uživam. Ja, enako. Hvala ti za to. Stane, no, prejle sva mi dva govorila o smehu, humorju, koliko je pomemben, tudi za tiste, ki stojijo na odru, da dajo nekaj več ljudem, ki so pod njim. In zdajle, recimo, si mi dva zamislila, ti si zamislila situacijo, da snesena nevesta, vsa presrečna, vsa vesela, ker sem se poročila in dobre volje sem, ampak ti me bo spravil pa še v boljšo voljo. Ja. Nevesto in ženina včasih poprašamo, kaj je pomembno za srečen zakon. In kaj odgovorite? Nič, pa jaz moram odgovoriti. In kaj ti odgovoriš? Da sta zakonca različnega spola. Ja, to da. Pa skoraj, da. Ja, krasno stane. Takole nekako, ne, smo delček tizga zdajle odkrili, kako je z vami na vaših, torej na porokah, kjer nastopate in verjamem, da se vsi svatje še kako zabavajo. Sem spadajo tudi razne igrice, ki jih verjetno tudi dobro obvladate. Ja, ampak se mi zdi, da v današnjem času več te igrice niso toliko aktualne. Ni več toliko. Ne. Se mi zdi, da se da z glasbo, s plesom, pa malo s kakšnimi drugimi stvarmi še zdaj drugače naredi teh najdaljšo noč za nevesto in ženina. Stane, kaj pa, torej, kakšen novi projekt Strmine je v delu, boste kaj naredili, kome že čakamo kaj novega? No, če smo zdajle poslušali recimo tri majhano bolj počasne ali pa ne tako hitre, zdajle prihaja video spot, bomo snemali sredi nogometnega igrišča v Škofji Loki in tak hitrejšo pesem Bodi moj. Bomo povabili cel kup gasilcev, gasilk, nogometašov, rokometašic, vse, kar se tiče v Škofji Loki, kar se teh dejavnosti tiče, bomo skupaj povabili in bomo naredili tak prijeten video spot. No, lahko pa povem, da v petek me je pa prijetno presenetil en znan tekstopisec, ki nas je pa povabil k sodelovanju in smo se odločili, da bomo poizkusili z januarsko festivalo Slovenska pesem Popevka, da se odvrstimo, če bo uspelo, da bomo tam. Ja, jaz upam, da vam bo uspelo, da vas bomo lahko videli tudi na Popevki. To je največji projekt, ki ga pa hočemo spelati. Res pa prihaja še ena pesem, malo hitrejša, ampak ne še z video spotom, najprej samo glasba, eno tako zanimivo za šoferje. No, in nekaj delamo, v glavnem dolg čas nam ne bo. Ja, zdaj, tale nova pesem bo kot singel ali je predhodnica nekega CD-ja, ki bo prišel? CD smo rekli, da zaenkrat ne bi snemali, da bi raj malo več video spotov posneli, pa seveda najbolj bo pa, če se v živih nastopih izkažemo, povabimo še kakšnega gosta, povabimo Viktorijo. Z veseljem. Bi, a ne? Pridem. Jaz vajo vidim z našo pevko, da bi enkratno skupaj izgledali. Ja, poglej. Dve take lepe punce. Besedo. Ja, krasno bi bilo. Pa morda res pripravimo kakšno skupno presenečenje v prihodnosti. To je zelo zanimivo. Res enkratna ideja. Ja, dobro. Jo bova ponucala, ne? Bova, sva že zmenjena. Super. Največja uspešnica skupine Strmine oziroma, ja, mislim, da kar največja, ne, v preteklosti je bila pesem Nocoj bila bi s teboj, ki je bila priredba Kelly Family, ja. Ampak je izjemno bila uspešna pri nas. Zanimivo. Ne vem, kako do tega točno je prišlo, to bi mogel bolj vprašati pevko Joži. Ampak, tudi izjemno je pasala za vokal, ja, moram reči. Ja, je tudi, v nedelo smo bili ravno na kosilu, je rekla, da je sploh šla na koncert dvakrat, trikrat Kelly Family, da je poslušala tudi v živo in no, nekako so to poj izpeljali, posneli in je, tisto jih je poneslo Strmino takrat v tistih časih kar deleč. To je pa že koliko let nazaj, kar nekaj, ne? Takrat je bilo še, če so video spot snemali, so bile še tiste starejše kamere. Ja. Spomnim se, da so bili nek konji, pa v cel kup igralcev so naredili. Video spot je sicer dober, ampak v današnji tehniki se težko zavrti več tak video spot. Mogoče ga bi mogli ponoviti oziroma v novejšo verzijo dati.
Ja, bilo bi dobro, da bi tale video spot lahko tudi mi kdaj zavrteli. To je res, ja. Danes bomo zavrteli posnetek z koncerta, no so je bila bi s teboj in tako. Mislim, da bo tudi to zaenkrat zaenkrat torej služil kot neka predhodnica videospota, ki ga boste morda pa le v kakšno novejšo obliko. No, ampak smo načrtno izbrali, da nismo šli po tem odmoru s temu, s to pesmijo ven, smo ga malo počakali, ker ljudje sprašujejo po njemu, ampak mogoče pa bomo res ga predelali. Le dajte, bomo veseli mi in naši gledalci. Hvala lepa. Stermina, torej in nocoj, bila bi s teboj. Uživajte. Zvezdna to ne bo, misli k tebi begajo, čutim ta čarobni čas in v objemu tvoj obraz, spet bi rada vsaj za hip začutila tvoj dotik, mesečini našla bi pod posuto spiseri.
takole smo že nazaj v studiju, počasi se oddaja bliže koncu, kar mi je, ja, meni kar žal stane. Je hitro minilo, ne? Hitro minilo, pa tako prijetno sva poklepetala. Ja, oba sva muzikanta. Ja, se vidi. Ja, še to, ne? Če sva že oba muzikanta, kaj si po horoskopu? Bik. Bik? Ja, oh, trmas pravijo. Ja, in to ja. Dobro trmasti, v dobro sebe in okolice. Ja, mislim, da s to trmo marsikaj dosežemo, oziroma pri sebi vidim, če se nekaj zapičim, da bom spela, probam spela, če se le da. Kaj bi si želel za se in za skupino v prihodnosti? Da bi tako skupaj držali, kot smo do zdaj, da se bi imeli lepo, da bi bili zdravi, pa če bo tako, kot je zdaj, ne bo tako. Stane, hvala lepa, ker si bil naš gost, ker si prišel k nam. Tebi in skupini želim v prihodnje veliko lepega, veliko dobrega. Držim pesti, da se boste uvrstili tudi na slovensko popevko. Hvala lepo. Lepo se imej in lep pozdrav. Tudi vam hvala, srečno. Takole, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, spoštovane poslušalke in poslušalci, klepetamo z muzikanti, je bila tole današnja oddaja. Mi se vidimo zopet naslednjič, do takrat imejte se lepo. Nasvidenje.